Živo zdravo in lepo zdrav vsem ljubiteljem žara in drugih aktivnosti, ki vključujejo prehranevanje in ogenj. Moje ime je Miha in sem žar legenda s polnim delovnim časom, uničevalec tatarskih biftekov SP, ponovno tudi spletni žar vplivnež. Večina ljudi si nas žar mojste predstavlja kot rahlo trebušaste fotre srednjih let, kar je totalen stereotip. En kup žar mojstev je tudi rahlo trebušastih mam srednjih let. Je pa dejstvo, da je v naši branži zelo težko obdržati popolno postavo. Stalno smo izpostavljeni visokim temperaturam in temu primerno se moramo tudi notranje ohlajati z raznimi kaloričnimi napitki. Smo vedno na prvi liniji poskušane hrane in ob koncu dneva smo tisti, ki pojejo še ta zadnje mrzle čevape, ker pač, stran se pa ne bo metal, kar sem spekel, bom pa tudi pojedel. Ja. Skratka, ker se zaveda, da je težko ohranjati postavo, sem pripravil nekaj nasvetov za žar mojstre, kako ostati fit. Začnemo z lažjimi vajami, da se malo grejemo. Prva žarerobična vaja je namenjena predvsem mišicam rok in ramen. Vzamemo približno 2 tedna star časopis in gremo v serijah po 4. In mahamo, in mahamo, in mahamo, in mahamo. In vdih, pihamo žerjavco. 1, 2, 3, 4. In ponovimo. Mahamo, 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 mahamo in dihamo. Naslednja vaja. Vaja za zapestja. Zelo pomembno in koristno v poletnih mesecih, ko kombiniramo meso s svežo zelenjavo, paprike, bučke, melancane. In obračamo. In ražniči, in ražniči, in ražniči, in ražniči. In gremo v drugo smer. In ražniči, in ražniči, in ražniči, in ražniči. In gremo. Lahko kombiniramo tudi salzo, rumbo in ražniči. In ražniči, in ražniči, in leva, in leva, in leva. Damo še glavco. In desna, in desna, in desna, in desna. Dobro vam gre. In že smo pri vratnih mišicah in mišicah trebuha. Čevapčič ne padu žara na tla. In pobiramo, pobiramo, pobiramo nazaj gor. Pobiramo, pobiramo, pobiramo nazaj gor. Ponovimo 4-krat. Pobiramo, pobiramo nazaj gor. Popihamo. Je kdo videl levo, je kdo videl desno. Noben je videl jemo. In pobiramo, pobiramo čevapčič. Je kdo videl, nikdo videl, pihamo. In pojemo. Kož žerjavca nam je padel na spodnjo teraso od soseda, ki je prekrita z novo tekovino. In gremo vaje za noge. Ugašamo žerjavco desno, ugašamo žerjavco levo. Ugašamo žerjavco desno, ugašamo žerjavco levo. In vidimo soseda in tečemo, in tečemo, in tečemo na desno. In tečemo, in tečemo, in tečemo na levo. Tole je bila žarerobika za začetnike. Vsak dan po 10 minut pa boste imeli six-packe tudi kje druge, ne samo v hladilniku. Zdaj pa pojmo pogledati, kaj dela Darko. Ostanite z nami, čas je za žar legenda!